Slovenska sekcija IBI, Mednarodne zveze za mladinsko književnost, je združenje, ki se posveča promociji bralne kulture in kakovostne mladinske književnosti. Združuje različna društva, organizacije in posameznike, ki delujejo na področju mladinske književnosti in jo posredujejo mladim bralcem. Vsako leto podeli posameznikom ali ustanovam tudi priznanja in nagrado slovenske sekcije IBI za posebne zasluge na področju spodbujanja branja. V letu 2020 je nagrado podelila Društvo Bralna značka Slovenije ZPMS. Prisotnost in delovanje društva v našem prostoru sta tako zelo dragocena in pomembna, da se je bralna značka skupaj s pisanicami in obiskom Dedka Mraza uvrstila na seznam slovenske nesnovne kulturne dediščine. Za bralno značko danes berejo otroci in mladostniki v vrtcih, osnovnih in srednjih šolah, pa tudi odrasli, z otroki pri predšolski bralni znački, v medgeneracijskem branju, v knjižnicah, v domovih za starejše, prav po vsej Sloveniji in med slovenskimi bralci preko meja. Jaz ne berem takih smešnih knjig, jaz bolj take resne knjige. Nobenih smešnih knjig ne berem. Rada berem znanstveno fantastiko, pa kakšne enciklopedije. Otroci ves čas presenečajo s svojimi interesi. Zanimivo pa je, da berejo res tiste stvari, ki jih jim klasični šolski program ne ponuja. Velika sreča je, če ima človek bralnega sopotnika, ki mu zna priporočiti v branje prave knjige, se o prebranem pogovarjati, spodbujati k razmislekom in k ustvarjanju. V bralni znački mladim in malo manj mladim bralcem na vse te načine ob strani stojijo številni mentori branja. Bralna značka predstavlja tradicijo raznolikih mentorskih praks, usmerjenih na različne skupine bralcev in na vsakega bralca posebej. Tako uspešno širi bralna obzorja samostojnim bralcem in je hkrati varno, spodbudno okolje za tiste, ki v svet branja, knjig in literature stopajo morda malo bolj negotovo. Želimo si, da bi tudi ti postali bralci in potem ostali bralci vse svoje življenje. In prav ta del je mogoče tisti, ki je pri bralni znački najpomembnejši. Pomemben del bralne značke pa so srečevanja z avtorji, z pisatelji, pesniki, ilustratorji, dramatiki. Pogovori med njimi in bralci zagotovo utirajo poti do branja, do literature, do knjižnih svetov. Vse pa se je začelo pred 60 leti, v času, ko so za dosežke na različnih področjih podeljevali značke, na primer za športne, planinske dosežke. Profesor slovenščine Stanko Kotnik in mladinski pisatelj Leopold Suhodolčan, ki je bil takrat ravnatelj na osnovni šoli Prevalje na Koroškem, sta se strinjala, da tudi bralci potrebujejo značko, ki si jo bodo lahko s ponosom pripeli na prsa prav tako kot športniki. In sta ustanovila Prežihovo bralno značko. Kasneje so značko sicer zamenjala priznanja in knjižne nagrade. Bralci pa so lahko na svoje bralne dosežke upravičeno še vedno enako ponosni. Gibanje Bralna značka v svetu predstavlja Ostržek, priljubljeni književni junak italijanskega pisatelja Karla Kolodija. Ostržek se je prav s pomočjo branja in učenja iz lesene lutke spremenil v pravega dečka. In danes hodi naš junak s knjigo pod pazduho. Z nosom voha za dobrim branjem. Po nosu spozna, s kom naj se druži. Kdor hodi s takim nosom po svetu, mu svet diši. Tak človek pod nobeno masko ne zgubi radovednosti, želje, da bi vse vtaknil svoj nos. Prejemnika nagrade in priznanj slovenske sekcije IBI 2020 je izbrala komisija v sestavi Špela Frlic, Tilka Jamnik in Irene Matko Lukan. Izbiro pa je potrdil izvršni odbor.